Modrost v očeh. Oddaja o starosti. Lep dober večer, spoštovani poslušalci, drage poslušalke, dobrodošli ob začetku oktobrske oddaje Modrost v očeh. V današnjem svetu, ki se hitro spreminja, se zdi, da večina ljudi pozablja na pomembnost medsebojnih odnosov, še posebej na odnose z našimi bližnjimi starejšimi člani. Vendar pa so ti odnosi ena izmed najbolj dragocenih stvari, ki jih imamo v življenju, in je pomembno, da jih negujemo in izboljšujemo. Tako beremo na spletni strani družabnik.com in to bo tudi naša osrednja nocojšnja tema oddaje. Govorili bomo namreč o družabništvu za starejše. Z nami bo družabnica za starejše, gospa Ana Višnikar, ki nam bo predstavila svoje delo. V drugem delu oddaje pa boste slišali pogovor z odgovorno urednico revije Vzajemnost Jožico Dornič, ki bo predstavila oktobrsko in tudi delček novembrske številke revije. Kaj se skriva pod izrazom družabništvo za starejše in kako so videti taka srečanja, kako se je gospa Ana odločila za to delo, kaj je botrovalo njeni odločitvi, o vsem tem in še marsičem pa v pogovoru, ki sledi, najprej pa Majda Sepe in Med iskrenimi ljudmi. Poslušate podcast Radio Ognišče. Podprite nas in postanite prijatelj Radio Ognišče. V tokratni oddaji Modrost v očeh bomo govorili o družabništvu za starejše in moja gostja je gospa Ana Višnikar. Lepo pozdravljeni, gospa Ana. Dober večer, pozdravljeni. Kaj se pravzaprav skriva pod izrazom družabništvo za starejše? Družabništvo je gotovo ena od pomembnejših oblik pomoči starejšim, preko katere se zagotavlja in daje čustvena podpora starejšim, se sklepa prijateljstvo, gradijo medosebni odnosi. Družabništvo je tudi pomoč pri vsakodnevnih opravilih, kot na primer, da greš v trgovino, v lekarno, da pogledaš, ali so vzeli zdravila. In po drugi strani je družabništvo tudi pomoč svojcem starejših. Zaradi tega, ker jih lahko preko družabništva razbremeniš skrbi za svojce, kajti takrat, ko je družabnik pri njihovi mami, očetu, so brez skrbi in vejo, da je za njihove starše lepo poskrbljeno. Pravzaprav vi nagovarjate osamljenost, bi lahko rekli. In kaj se vam zdi? Je to težava številnih starejših? Kakšna je vaša ocena? Ja, osamljenost je na splošno velik problem. Tudi pri mladih in seveda še posebej pri starejši populaciji. Veste, osamljenost razžira dušo in posledica osamljenosti so lahko različne bolezni, od depresije, anksioznosti. In osamljeni ljudje so pravzaprav pod stresom in vsi vemo, kakšne negativne učinke ima lahko stres na zdravje. Ko smo mlajši, delovno aktivni, okrog nas so otroci, hobiji, prijatelji, potem pa ves ta socialni krog postopoma izgine. Otroci si ustvarijo svoje družine in starejši jih tudi ne želijo obremenjevati s svojimi težavami. In starejši svoje probleme držijo v sebi in v bistvu nimajo nikogar, ki bi mu lahko zaupali. Pa se vam zdi, da se slabša situacija na tem področju? Je vedno več starejših, vedno bolj osamljenih? Ja, v Sloveniji, vemo, je skoraj 20% starejše populacije, nad 65 let. In jaz mislim, da je zelo veliko njih osamljenih. Zaprti so v svoje domove in o tem se pravzaprav tudi ne govori veliko. Tisti, ki so morda sposobni ali pa si želijo, si lahko poiščejo družbo, na primer v teh centrih za starejše, ampak kaj pa tisti, ki nimajo te možnosti, so mogoče zdravstveno omejeni ali pa tudi ne želijo na tak način iskati družbe. Pa so doma v svojih stanovanjih dejansko osamljeni. Ja, tako da to je velik problem.
No, ampak tu pa potem vstopite vi, kot družabnica starejših, vstopate v domove starejših, ki jih pravzaprav ne poznate. S časoma pa se, vse tako nekako si predstavljam, stkejo vedno bolj tesne vezi, pa vendar me zanima, kako navežete ta stik, kako pridete blizu na način, da je prijetno obema, tako starejšemu, torej uporabniku, če lahko tako rečem, in tudi vam, kot družabnici. Ja, ni lahko spustiti nekoga, ki ga ne poznaš v svoj dom. To terja strani starejšega človeka veliko mero poguma, pa tudi odprtost.